likvidacija Probanke pomeni za z njo povezana podjetja. Župani Viranta vabijo na ogled manjših občin. Slovenska pošta odkupuje stare mobilnike. Polno stoletje Mariborske koče. Pred poslovalnicami Probanke danes, prvi dan po odprtju poslovalnic od razglasitve njene likvidacije, ni bilo navala komitentov. Ti so večinoma prišli le po redkih opravkih, za prenose transakcijskih računov pa se praktično niso odločali. Podrobnejših pojasnil o nadaljnih postopkih v banki krizna uprava pod vodstvom Mađara doktorja Imra Baloha danes ni dala, so pa bili pripravljeni spregovoriti delničarji banke. Likvidacijska uprava Probanke prvih ukrepov še ni želela komentirati. Znano je le to, da bo likvidacija končana v 2 ali 3 letih. V tem času bodo tudi postopno zmanjševali število zdaj 238 zaposlenih. Banka odslej posluje omejeno, saj novih poslov, kot so pologi denarja ali najemanje kreditov, več ne smejo opravljati. Kljub temu navala komitentov na bančna okenca ni bilo. Država do 100 tisoč nekje garantira, da ni problema. Zdaj jih nobenemo več ne verjame. Niti politikom, niti nobenema, ne. Računa pa ne boste zapirali? Ne. A dobro je. Po navodilih Banke Slovenije mora izredna uprava v 45 dneh pripraviti otvoritvene bilance, na osnovi katerih se bodo odločali v nadaljnih postopkih. Za uspešnost likvidacije sicer 400 milijoni jamči država. Komitenti bodo prihranke dobili izplačane, največji strošek pa bodo nosili davkoplačevalci in delničari banke. Slednji naj bi izgubili preko 120 milijonov evrov. Ocenjujem, da so konkretni koraki pri reševanju in ostale situacije v slovenskem bančnem sistemu lahko samo dobrodošli. Krivca lahko iščemo v gospodarski recesiji, v neustrezni ekonomski politiki, predvsem pred letom 2008. Kolikšna je odgovornost nekdanjega vodstva in nadzornikov banke pri njenem zlomu, ter večkrat omenjena prijateljska razmerja med nekdanjim vodstvom in največjimi delničarji, ki naj bi dobivali ugodne kredite, pa bodo pokazale revizije dosedanjega poslovanja. Župani občin Spodnjega Podravja ostro nasprotujejo združevanju občin. Ministru za notranje zadeve in javno upravo Gregorju Virantu jasno sporočajo, da so ravno male občine tiste, ki so zadnja leta poskrbele za razvoj manjših krajev na podeželju, daleč od glavnega mesta. Država želi na mesto zdajšnjih 212 le 120 občin. Ohranili bile tiste z vsaj 5000 občani. O tem ne bo odločal Virant, jaz sem prepričan, da ne on, ampak bo o tem odločala javnost oziroma naše občanke in občani. Minister Virant, če je pa zafrustriran z kakšno majhnostjo, potem se naj ne izživlja nad občinami, ampak se naj poiše za to kakšne druge stvari. Tudi to je del, ki je prišla ven, zatem sem skoraj 100% stoji Janković. Župani pojasnjujejo, kaj vse so male občine pridobile, saj skromna sredstva pri sorazmerno majhnih naložbah uporabijo koristno in transparentno. Se očitajo plače županov in pa seveda občinskih svetov. Kaj pa je to v primerjavi pridobljenih sredstev, ki so bile dosežene z Evropske unije? Se pravi, so te plače minimalne. Varčujejo najraje drugje, opozarjajo. Obstoja, se pravi, en kup agencij, na kateri so ljudje z zelo visokimi dohodki oziroma plačami, se pravzaprav, bom rekel, enostavno šlepa tam, kjer se ne bi smeli. Preveč je pijavk, ki nam odžirajo denar in na koncu denar, ki pride v samo občino, kakor krepko dobro izkoristimo. Tudi finančni učinek združevanja občin bo minimalen, menijo, zato... Povabilo vlade, predvsem pa ministru Virantu, da prikoraka iz ljubljanske megle in pogledajo, kaj vse smo občine, lokalne skupnosti v tem kratkem času dejansko naredile. Ministru Virantu že grozijo tudi z napovedjo interpelacije. Pošta Slovenije je septembrom uvedla nekatere nove storitve. Na pošti lahko po novem kupite kupone ugodnosti za hotelske namestitve ali naročite lekarniške izdelke na dom. Na poštnih poslovalnicah pa lahko prodate tudi rabljene mobilne telefone, ki več ne potrebujete. Nova storitev je naletela na veliko zanimanja, saj so samo v prvem tednu odkupili več kot 1000 rabljenih telefonov. Na poštnem okencu lahko odslej prodate rabljene, delujoče ali nedelujoče mobilne telefone. Dobar dan, mene zanima, koliko je telefon vreden. Poštni delavec rabljeni aparat pregleda in preveri, ali deluje. Odkupno ceno pa izračuna posebna aplikacija. Naš Samsung Galaxy S2 so ocenili na 86 evrov, kar je sicer polovica njegove tržne vrednosti. Prodali smo že iPhone 2, iPhone 3, prodali smo že tudi, oziroma odkupili smo že iPad 2, pa dosegajo tudi vrednosti preko 100-150 evrov.
Sicer pa je bilo za odkup rabljenih telefonov že v prvem tednu veliko zanimanja. Na pošti so odkupili preko 1000 aparatov. Kak se vam zdi moče ta ideja? Ne vem, koliko je to v sklopu pošte, ampak ideja ni slaba. Ne? Mislim, če imaš doma, tako jih imamo večina, ne, 10 ne, starih. Da, verjetno je vredo. Ne? Imate vi mogoče kakšen stari telefon doma? 1, 2, 3, ja. To pa imam. Ste že razmislili mogoče ali pa pomislili na to, da bi jih prodali? Ja, bom se pozanimal. Bom pogledal. Kaj ste pa naredili starimi? Ste jih prodali ali kam dali, odvrgli? Običajno podedujejo ta stare. Za ta ukrep so se odločili, ker želijo povečati obisk na poštah in nuditi ekološko rešitev za odpravo starih telefonov. Pošiljke s telefoni se v Sloveniji zberejo in se potem 3-4krat na mesec pošljajo našemu pogodbeniku na Hrvaško. Podobno storitev v svetu poznajo že nekaj časa. Rabljene telefone odkupujejo v Veliki Britaniji, Španiji, Franciji, Nemčiji, Hrvaški in na Švedskem. Prvaki koalicije so danes razpravljali o kadrovanju v državnih podjetjih in o proračunu za leto 2014. Medtem, ko so se pri kadrovanju strinjali, naj popolna pooblastila prevzame uprava Soda, pa naj ne bi našli skupne točke pri varčevalnih ukrepih. Virant njihove usklajenosti ni neposredno komentiral, je pa dejal, da bosta premijejka Alenka Bratušek in finančni minister Uroš Čufer v kratkem predstavila paket ukrepov. Prvak stranke Desus Karl Erjavec pa naj bi partnerjem zatrdil, da pušča koalicijo, če nameravajo kakorkoli posegati v pokojnine. Prvi mož stranke SD Igor Lukšič je danes na redni tiskovni konferenci zavrnil namigovanja, da naj bi se pogovarjali o glasovanju o zaupnici vladi Alenke Bratušek, ter dodal, da je zaupnica ves čas del dogovora in da bo izvedena v enem letu. Sicer pa je dan pred odhodom predsednika države Boruta Pahorja na Kosovo spregovoril tudi o odnosu med Slovenijo in Kosovom. Slovenija dejavno podpira Kosovo pri vključevanju v euroatlantske integracije. Državi pa sta tudi dobra gospodarska partnerja. Slovenija je namreč drugi najpomembnejši tuji vlagatelj na Kosovu. Državi sta v Ljubljani podpisali tudi memorandum o sodelovanju na področju javne uprave. Proizvodnja v premogovniku Velenje je, potem ko je pred tednom dni prišlo do okvare izvoznega stroja, ponovno stekla v prvi izmeni. Izpadle delovne dni bodo v premogovniku nadomestili z delovnimi sobotami v septembru in oktobru, tako da proizvodni načrt ne bo ogrožen. Danes se je začela enotedenska preventivna akcija za ozaveščanje o pomembnosti uporabe varnostnega pasu med vožnjo, pripnite se in doživite. Akcijo vodi Javna agencija za varnost prometa, kjer poudarjajo, da varnostni pas najučinkoviteje preprečuje smrt in poškodbe v prometnih nesrečah. Po marčevskih podatkih agencije se na zadnjih sedežih v osebnem vozilu privežele dobrih 66% odraslih. Medtem, ko se je delež privezanih otrok povečal za približno 15,6% na nekaj manj kot 92%. Slovenski evangeličani so danes po 9 letih na ordinaciji v Puconcih dobili novo duhovnico in duhovnika. Pred škofom in ob navzočnosti starejših kolegov so to postala domačinka Katja Ajdnik in Peter Andrejčak, sicer slovaškega rodu, a priženjen v znano duhovniško družino Krčmarjevih. Takole slovesnost je pred oltar in množico vernikov stopala bodoča duhovnica in duhovnik. Oba sta študij teologije zaključila že pred leti, opravila kaplanski staž, ta pri evangeličanih pomeni čas pripravništva in danes prisegla duhovništvu. Jaz, Katja Ajdnik, Peter Andrejčak, prisegam pred večnim Bogom, Pomoč pri upravljanju nalog so jima na to simbolično gesto obljubili tudi preostali duhovniki in jima vsak po svoje zaželili dobro delo med ljudmi. Duhovniški poklic, tako kot marsikateri drugi, nenehno tudi učenje tega, da se moraš naučiti poslušati, da moraš dejansko v skupnosti, v družbi tako delati in delovati, da boš prinašal tja mir. Za oba nova duhovnika pa je bila ordinacija predvsem začetek neke nove poti. Vem, da sem se zelo dobro odločila, zato tudi ta dan je prav poseben zame. Ja, občutki so, eno besedo rečeno, dobri. Katja si predvsem želi, da bi poslanstvo opravljala v domači puconski župniji. Dosedanji duhovnik namreč odhaja v pokoj.
O tem bodo sicer odločali verniki, evangeličani namreč svoje duhovnike volijo. Peter, ki se je iz Slovaške priženil v duhovniško družino Krčmarjevih, pa bo gotovo še nekaj časa nadomeščal svakinjo na porodniškem dopustu. A delovne obveze so bile danes postavljene nekoliko na stran. Po božji službi je bil namreč, kot se za takšno slovesno spodobi, čas za veselje in druženje s farami. Priljubljena Mariborska koča, ki stoji na mali planoti na južni strani Pohorskega hrbta pod Reškim vrhom, letos praznuje visok jubilej, 100. obletnico. Osrednja slovesnost, ki jo je organiziralo planinsko društvo Maribor Matica, se je odvila v soboto. Družabne prireditve se je udeležilo okoli 200 planincev in kolesarjev. Okoli 10. ure so se začeli planinci in kolesarji počasi zbirati. Na Mariborski koči so pohodnike pričakali s pijačo in jedačo. Je dosti krat tukaj že bili? Dosti krat. Sem član tega društva. Kje ste danes štartali? V južni poti. Kako da dolgo ste hodili? Ne vem, koliko je ura zdaj. 2 ure. Peš pridem iz Maribora, tu na Belviji, potem pa tu. Večinoma do Belvija te se malo počijemo, 10 minut pa gremo nazaj, jaz pa žena tu. Skozi to gremo. Lepo pa je tu gore, ne zrak lepi, ne. Uživamo takim, ne. Koliko krat ste pa bliže mogoče tukaj? Vsega skup. Enih 20 krat sigurno. Lepe spomine na njo ohranja tudi mariborski župan. Pešačil sem bolj malo, tukaj sem se v glavnem smučal kot otrok. Spomnim se smučišča tu spodaj pod Mariborsko kočo. Kočo je na tem mestu leta 1913 odprlo nemško planinsko društvo iz Maribora. Po prvi svetovni vojni jo je julija 1921 kupila Mariborska podružnica Slovenskega planinskega društva. V času druge svetovne vojne so imeli Nemci tukaj vojaško postojanko. Partizani so jo med vojno požgali, a so jo mariborski planinci na starih temeljih julija 1946 postavili na novo. Zadnjič je bila prenovljena takoj po osamosvojitvi. Si mi danes mislimo, da je vso znanje pa vsa sposobnost samo v teh letih, pa vidim, da so ljudje že takrat, pred 100 leti, zmogli izredno veliko tehnično znanje. Čeprav takrat ni bilo cest, ni bilo nekih strojev, takrat, ampak kljub temu jim je uspelo pripraviti na tem mestu lepo planinsko kočo. Organizatori so pripravili tudi razstavo. Obiskovalci so si lahko ogledali zgodovinske fotografije Mariborske koče in zbirko pohorskih kamnin. V Mariboru so se ob stoletnici starega mostu spomnili tudi nekaj tednov kasneje odprte velike kavarne in kasneje kazinoja. Osrednja historična stavba v mestu je bila med obema vojnama in vse do leta 1979 zelo živahno, družabno in kulturno zbirališče. Prav to vlogo pa želijo stavbi, ki je sicer že nekaj let prazna, ponovno vrniti. Tako so danes vabili v novo odprti salon uporabnih umetnosti. Oblikovalci in snovalci nove vsebine v nekdanji veliki kavarni so s salonskim vzdušjem ob spremljavi klavirja in izbrano svetlobo želeli pričarati vzdušje, ki ga je imel salon pred 100 leti. Danes tukaj snujejo kreativno razstavni prostor uporabnih in umetniških izdelkov. Ko smo prostor najeli in z neko osnovno, z osnovnim konceptom združiti ustvarjalne moči in v bistvu narediti nek prostor, kjer bo moč raznovrstna dela z področja oblikovanja, videti in seveda tudi kupiti. Prvotno stavbo sta zgradila veleindustrialca brata Josef in Rudolf Franc. Prvotni Terezienhof se je po vojni preimenoval v veliko kavarno. Namembnost pa je ostala enaka. V zlati dobi stavbe so prirejali tudi plese in operetne večere. Predvsem je bil ta prostor zgrajen zato, da bi bil kavarna. Namembnost se je kasneje sicer spreminjala. Prostor, kjer so se ljudje srečevali, pa so vedeli, da se bodo tukaj našli. Tudi prostor prestiža, recimo, ker je šlo pač za elitno kavarno. Stavba, ki še čaka na pravega lastnika, je po zaprtju kazinoja leta 2009 ponovno zaživela lani kot razstavni prostor. Nekoč kultno zbirališče Mariborčano pa še vedno kliče po novih urbanih vsebinah. Na evropskem prvenstvu v košarki danes potekajo zadnji boj v predtekmovanju. Slovenske košarkarje čaka zvečer v Celju tekma s Poljaki, ki na prvenstvu še niso zmagali. Po včerajšnjem porazu s Hrvaško se je Sloveniji teoretično malce zakompliciral preboj v nadaljevanje tekmovanja. Vendar so možnosti, da se slovenski košarkarji ne bi uvrstili v drugi del, zares majhne. S Poljsko bi morali izgubiti z visoko razliko, hkrati pa bi morala Češka predtem premagati Hrvaško. Je pa že jasno, kateri bodo morebitni tekmeci Slovenije v drugem delu. To so Italija, ki je edina neporažena ekipa na prvenstvu, Grčija in Finska. Po 3 zmagah je Slovenija na evropskem prvenstvu v košarki prvič izgubila. Hrvati so bili v zadnji četrtini in na to v podaljšku enostavno boljši.
Zagato z njihovo consko obrambo smo na mesto s prodori pod koš poskušali reševati z meti za tri točke, kjer nam tokrat ni šlo. Svoje je dodala še obremenjenost visokih igralcev z osebnimi napakami. Enostavno nekateri igralci nismo dozdali tega ekipi, ki bi mogli in na koncu je Hrvaška lahko reče zaslužena zmaga, pa zmagala po podaljšku, tako da nač moramo se umiriti zdaj pa gledati naprej. Mi smo tudi nismo dolgo igrali v obrambi kolikor lahko. Mislim, da je to pač ne naša nezbranost v obrambi, da je to bila ta, da so pač zmagali tekmo na koncu. Povsem drugačno je bilo po tekmi vzdušje v hrvaški reprezentanci, igralcem katere je zmaga prinesla dodatno samozavest. Znali smo, da će utakmica odlučivati u posljednjim minutama. Znali smo da dosta guraju leđa na tome ofenzivnom skoku. U prvom poluvremenu smo imali dosta problema sa tim. Tu su oni stvorili svoju priliku, svoju prednost, ali u zadnjoj četvrtini kad smo to malo zatvorili, kad smo zaigrali malo užu zonu, oni su počeli promašivati. Mi smo kupili te defanzivne skokove i mislim da smo zasluženo na kraju pobjedili. Da bo zmaga imela učinek, moraju Hrvati današnjo tekmo proti Čehom dobiti, saj se u primjeru poraza poslavljaju od evropskega prvenstva. Če se bo to zgodilo, bi Slovenija, ki mora nocoj ugnati Poljsko, v drugi del tekmovanja krenila s štirimi točkami, kar bi bilo odlično izhodišče za uvrstitev v četrtfinale. V tem primeru poraz s Hrvaško sploh ne bo tragičen, saj je poskrbel, da se v naši reprezentanci sedaj še nekoliko bolj zavedajo, kakšna igra prinaša zmage. Velenje, Celje, Maribor, Sevnica in Ormož so v prvem krogu prve slovenske rokometne moške lige prišli do prvih dveh točk. Najbolj izenačena in napeta je bila tekma v Mariboru, kjer je branik z zadetkom prednosti ugnal Trimo. V 60 minutah si nobena ekipa ni priigrala više prednosti, zato je v zmagovalcih odločala končnica. V njej so bili zbranejši rokometaši v vijoličastih dresih, ki so tekmo dobili s 26-25. Prva tekma doma, pred domačim občinstvom, vse ste videli, kako je bilo Slovenija z Čehi. Ne? Prvo tekmo so se matrali, drugo so stresli Špance. Ne? Mi imamo tu in pač, jaz mislim, da smo danes igrali v majhnem krču, da bomo poskušali zdaj naslednje tekme to odpraviti. In sem prepričan, da nam bo uspelo in da bomo prikazali boljše predstave, kot smo danes. Maribor se teže motivira proti nam kot proti Celju ali proti Gorenju, to je jasno, to smo mi probali izkoristiti. Naša taktika je ta, da se mi osredotočimo samo na se, ne na druge in to nam je uspelo. Za naprej pa moramo ponoviti take igre in tudi za nas bodo prišle take tekme, kjer se bo rezultat obrnil. Ameriški državni sekretar John Kerry je danes v Londonu dejal, da vojna v Siriji terja politično rešitev. A tveganje, ki bi ga mednarodna skupnost sprejela z odločitvijo, da v tej državi ne posreduje, je večje od tveganja, ki pride s posredovanjem. Kerry še naprej zbira čim širšo podporo omenjenemu ameriškemu posredovanju v Siriji. Kot je poudaril, se ZDA zavedajo, da je končno rešitev za sirski konflikt mogoče doseči le za pogajalsko mizo in ne na bojišču. V Bruslju se je sinoči z dogovorom o telekomunikacijah in energetiki končal 16. krog pogovorov med predsednikom srbske vlade Ivico Dačićem in kosovskim premijejem Hašimom Tačijem. Predsednika vlad sta tudi tokrat govorila o lokalnih volitvah na Kosovu, ki bodo 3. novembra. V Bruslju poudarjajo, da je treba volitve dobro pripraviti in zagotoviti, da bo udeležba visoka, saj bo le tako izid volitev verodostojen. Letalo Airbus A330 z 288 potniki na krovu je na letališču v tajski prestolnici Bangkok v nedeljo zvečer zdrsnilo s pristajalne steze. Po navedbah letalske družbe Thai Airways je bila vzrok za nesrečo okvara podvozja. Pri evakuaciji potnikov je bilo poškodovanih 14 ljudi. Mednarodni olimpijski komite je v Buenos Airesu odločil, da bo poletne olimpijske igre leta 2020 gostil Tokio. V sklepnem krogu odločanja je Tokio premagal Carigrad. Za Tokio bodo to že druge olimpijske igre. Prvič jih je japonska prestolnica gostila leta 1964, nanje pa ima zaradi dveh kolajn telovadca Mira Cerarja lepe spomine tudi slovenska športna javnost. Mok je vse skozi poudarjal, da bo igre dodelil kandidatu, kjer bo najmanj tveganja. Pri Tokiju je bilo največje tveganje jedrska nesreča v Fukušimi. In še vreme. Proti večeru bo dež večinoma ponehal. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno. Ponekod v zahodni in osrednji Sloveniji bo občasno še rahlo deževalo. Najniže jutranje temperature bodo od 9 do 15, najviše dnevne od 17 do 23 stopinj Celzija. V sredo bo znova deževalo, popoldne bodo padavine oslabele, najpozneje v južni Sloveniji.